Naslednji dom smo našli na Instagramu in to bo tretji iz serije zanimivih projektov, ki so opazni tudi na družbenih omrežjih. Nekomu je padla sekira v med, bi lahko bil preuranjen komentar, ko človek sliši naslednjo zgodbo. Ampak tak komentar bi bil čisto neustrezen in nepravičen, kajti do tako domiselne in šarmantne prenovljene hiše, kot jo bomo videli, vodi vse prej kot lahka pot. Ko ima človek tako srečo, da podeduje hišo od babice in to v krasnem, mirnem delu Ljubljane, potem je še toliko bolj pomembno, da se projekta prenove loti z vsem spoštovanjem do preteklosti. Poglejmo si, kako se je tega lotila tričlanska družina, ki v tej stari, novi hiši piše novo zgodbo življenja. Petra, pozdravljeni. Živja. Na Instagramu imate profil Paradise in Ljubljana, raj v Ljubljani. Ni treba biti prav dolgo tukaj, da človek vidi, zakaj ste si dali tako ime. Povejte nam, kako ste do tega svojega malega raja prišli. Najprej, kar se tiče Instagrama, sem bila vedno zelo proti. Ampak pol me je pa ta naša hiša in ta naša raj čisto navdušila. Pri prenavljanju hiše sem zelo rada fotografirala in pol primerjala slike prej in potem. In pol, ko se je tok tega nabralo, sem pač še Instagram profil odprla. Tole hišo ste podedovali od babice, od moževe babice in potem se je začela pot prenove. Kako ste si zamislili vse skupaj? Babici smo prej veliko hodili že na obisk, tako da smo hišo dosti spremljali. V tej ulici so vse hiše, te visoko pritlične hiše in nimajo izhoda na vrt. Vsi hodijo čez glavna vrata ven in na vrt po peteršilček. To mi je bilo glavna ideja, no, da je treba hišo odpreti proti vrtu. Gospa Mirjam Jureš, veliko imate izkušenj z razno raznimi prenovami, zato me najprej zanima, kaj je bilo tukaj posebnega, katere stvari so izstopale? Ja, posebnost te hiše je, da je bila nekako sestavljena iz prvotne zgradbe in pozneje dodanega prizidka. Tako da smo naleteli na neko celoto, ki ni bila nekako čisto v harmoniji. Ne zunaj, ne notri. Je pa hiša od začetka kazala en lep potencial za prenovo in poskusili smo vse njene pomanjkljivosti obrniti v svoj prid. Posebej je nekako bil izziv, kako urediti do takrat popolnoma neizkoriščeno teraso, ki je bila nekaki stranski produkt poznejšega prizidka. In temu smo nekako pristopili z veliko željo, da ta del hiše postane tudi prijetno bivalen. Prvotno dušo hiše vidimo v stopnišču, ki vodi v zgornje nadstropje hiše in je v celoti ohranjeno takšno, kot je bilo. Ohranjeno je bilo tudi zunanje stopnišče, ki je dobilo le nov nadstrešek. Starega duha so ohranili tudi s pomočjo vidnih tramov in stebrov ostrešja, ki še posebej lepo pridejo do izraza v veliki družinski kopalnici. Kakšna pa je sicer zgodovina te hiše? Prvotni objekt, enodružinska hiša, je bila zgrajena v 20. letih prejšnjega stoletja. Neposrečeni prizidek je dobila v 50. letih. Streha čez celoten objekt je bila narejena v 80. letih. No, mi smo pa zdaj dodali še veliko v letu 2016. In zdaj spet novih 50 let upajmo, da lepe zgodovine čaka tole lepotico. Se nadejamo, da smo naredili vse tako v redu. Zgoraj v prvem nastropju pa je bilo potrebno malo več sprememb. Tam je bilo veliko majhnih prostorov, brez kopalnice. Mi smo z tega naredili spalnico, malo večjo otroško sobo in večje, malo bolj razkošno kopalnico. V zgornjem nastropju imamo tudi en velik balkon, ki je bil na začetku ena velika terasa, ki se nam pa ni zdelo potrebno, glede na to, da imamo spodaj ogromen vrt in teraso. Tako da je gospa arhitektka predlagala, da bi malo bivalne prostore potegnili ven na ta balkon in s tem balkon zmanjšali. Tako smo dobili v otroški sobi en luškan prostorček, tak en bralni kotiček, ki je potegnen ven na teraso, s tem zvečali otroško sobo. Na drugi strani pa smo kopalnico potegnili še malo na teraso in točno tam se je našel idealen prostor za to mojo kat. Petra, radi se ukvarjate z oblikovanjem, pa kar tudi objavljate na Instagramu, ampak povejte mi, kje vse črpate navdihe? So to revije, so to drugi profili? To sem vedno rada počela. Jaz rada ustvarjam tudi v kuhini, likovno ali na vrtu, kjerkoli rada ustvarjam, seveda pa zraven pašejo vse te oddaje in revije. Vaša oddaja je idealna za črpanje idej. Tudi spletna stran mi je všeč.
Lesena terasa je prostor, ki hišo povezuje z vrtom in ji obenem daje poseben pečat. Tukaj se dogaja glavnina družabnega življenja. Pa ne samo poleti, tudi v hladnejših mesecih. Ko je družbe za teraso nekoliko preveč, se lahko gostje udobno posedejo tudi po stopnicah, ki vodijo do vrta. Imate pa tudi velik vrt. V resnici bi vi lahko pobrali zelenjavo pa šli na Ljubljansko tržnico malo prodajati. Ali jo sami porabite? Uporabimo, drugače pa kaka vrečka pa na kolo pa v službo, kake so delavke. Edino vidim pa, da plevela ni nobenega na travi, kar pomeni, da tudi verjetno v soseščini ni, ali kaj ne? ne bo držalo. Za travo poskrbi moj mož. Veliko časa preživi na travi, puli plevel. Zdaj že tudi k meni na vrt hodi, ker mu tudi ni všeč, če je na mojem zelenjavnem vrtu plevel. Plevela ne maramo. Lahko rečem torej, da pri vas je mož veliko na kolenih. Res je.